Nov televizijski šov Glasbeni scout bo prinesel v vaše domove veselje, ples in glasbo. Gremo v akcijo. Ja, naš to mi je pa lomile ženski src. Tu pa lahko zdaj mama predstavi na drugi kanal. Pa si pogledamo še naslednji posnetek, ne? Bila poletna je romanca, zdaj sva pa le bližna znanca. 13 mladih glasbenih ansamblov vas bo skozi tekmovanje za glavno nagrado navduševalo in poneslo v svet polk ter valčkov. A znaš polko plesat? Ja, lej se bom potrudil. Jer pesem pa zavrtela. Ta lipa videk lita, poznal zdaj po sveta. Ja pa bravo. Sanjo sem, kako mi bo smetla pulover z ljubizni, kako ogrila me bo. Jaz mislim, da gremo naprej, ker smo dali vse od sebe. Potrudili smo se maksimalno, tako da tudi upam, da so to opazili naši žiranti. Vsak dan je spraševala, če pismo je prišlo. Jaz sem zračunil, da vsekakor gremo naprej, a ne? Ne zamudite, kmalu na Golica TV. Za izostren sluh Rebeke poskrbijo Audio BM slušni centri.